Tako so danes slavnostno krstili novega člana flote vlačilcev v koprskem pristanišču. Sliši na ime Ares in je bistveno močnejši, pa tudi bolj modern od ostalih. Se pravi, imamo Maxa, Neptuna, Siriusa, Votana, se pravi, ta dva zadnja, dva sta tudi manjša, sta tudi manj zmogljiva. Ares je četrti novejši vlačilec, ki smo ga zgradili kot Adriatov. Predtem smo imeli dva starejša, rabljena. Danes sta stara eden 47 let, drugi pa 50 let. Ares je 32 metrov dolg in 11 metrov širok. Ima dva dizelska motorja s po 2500 kW moči, njegova vlečna moč pa je 75 ton. Izdelan je bil v Španiji, motor je iz Belgije, krmilni sistem pa nemški. Do Kopra je s posadko potoval polnih 12 dni. 12 dni, ja, pot je bila mirna precej. No, na jugu Španije, po Gibraltarju, pa smo doleteli eno noč, da smo imeli slabo morje. Ladja je malo bolj poskakovala, zmanjšali smo hitrost, na to se je vse umirilo. Nov vlačilec je, kot bi rekel, dobiš novo hišo. Se pravi, modern, kar se tiče bolj agilen, bolj varen. In čeprav so vlačilci večji del časa privezani ob obalo, igrajo v nekaterih situacijah ključno vlogo. Ko sta se letos poleti zaradi močne tramontane s priveza odvezali dve ogromni tovorni ladji, so bili prav vlačilci tisti, ki so situacijo rešili pred katastrofo. Z temi vlačilci v bistvu se privezuje ladje, lahko pa tudi seveda rešujemo zadeve, tako kot smo to videli v poletnem času. Zato smo tu, da poskrbimo za varno vleko in varnost v pristanišču na splošno. Ne? Družba Adria Tow, ki je v polovični lasti Luke Koper, je vlačilec naročila že februarja lani. Zanj pa so odšteli 9,2 milijona evrov. Njegova tržna vrednost pa danes presega 12,5 milijona evrov.